sus-šef Ivo Rodriguez iz Portugalske, da delamo proti temu, da bo čim več žensk. On bo predstavil čim bolj tradicionalne francoske jedi. Začel bo z nekimi morskimi specialitetami, kot so ostrige, morski ježek, potem bo nadaljeval z petit pâté en croûte, z foie grasom, potem jedra od piščanca jedra in potem glavna jed bo znana jed coq au vin. Tine Volko, pozicionirane na Ratežu, verjetno bolje poznate grad Otočec, torej Dolenci. Tudi tokrat sem prišla ženska predstavnica, z možem vodiva to gostilno, ki bo zdaj nabrala že skoraj 40 let, kmalu 77 je bila odprta. Mi smo manjši napram vam, borimo se, tako da vsak mora vse delati. Tudi jaz sem začela delati v kuhinji, čeravno nisem bila namenjena temu, ampak sem se tako poročila, tako da se učimo. Kaj smo predstavili za ta dan? Začeli bomo s šampancem, mislim, da ni boljšega začetka. Nadaljevali s tatarom dimljene postrvi z domačo majonezo z bučnega olja in pa kančkom hrena. Nato kromačevo juho z ingverjem, račja jetra s čokolado in kandirano pomarančo. Nato bomo nadaljevali s filejem sulca na korenčkovem pireju in krožnik slovenskih in francoskih sirov in na koncu mus pečenega jabolka na ajdovem drobljencu, kakavovem drobljencu z domačim cimetovim sladoledom. Meni je nek preplet francoske kuhinje, naših okoliških dobaviteljev, tako da mislim, da je ena simpatična združba. Vsekakor vas vabimo k nam tudi sicer. Merci beaucoup. L'idée de présenter un plateau de fromage slovène et français est excellente. L'un de nos présidents, le général de Gaulle, disait qu'un pays avec 360 fromages, à peu près, ce qui est le cas de la France, est ingouvernable. Rapporté à la population, je pense que c'est à peu près la même proportion en Slovénie, de diversité fromagère. Ta zamisel ponuditi našim gostom krožnik s slovenskimi in francoskimi siri je odlična. Dajem primer enega izmed naših predsednikov, de Gaulle'a, ki je rekel, kot veste, v Franciji je ogromno, skoraj 360 različnih vrst sirov in on je takrat dal to znano izjavo, da je nemogoče voditi eno državo, kjer je toliko različnih vrst sirov, ampak ugotavljam, da je podobno tudi v Sloveniji. To ni nobena politična izjava. Iz restauracije Strelec na Ljubljanskem gradu, Kaval Group. Meni, ki ga bomo mi pripravili za ta dan, je pa sestavljen iz pozdrava iz kuhinje, Amos Bush, ki bo krem brule iz gosjih jeter. Hladna predjed bo potem bodo jadranski škampi na kremi zelene, popečen kruh, svež čemaž, čemaževo olje. Potem naprej naslednja jed bo prižrc, ki ga bomo postregali zraven z krebulico, pirejem krebulce, drobtinami krebulce in z regradom. Glavna jed bo srna, zraven bo ajdov njok nadevan z račjimi jetri, rdeča pesa, pena jelke. Potem siri bodo, oziroma bo sir jamar, zraven bo hruška, lešnikovo olje, hruškina marmelada. Za sladico bomo pa naredili čokoladni ganaš z istrskim oljčnim oljem in pomarančo. Ça va être dur d'attendre jusqu'au déjeuner avec tous ces plats. S takim čudovitim izborom jedi bo res težko dočakati večerjo. Sem Peter Kovač, prihajam iz restauracije Maksim Majkat. Mi imamo pa za ta večer prezentirali, se pravi, hladno jed, hladna bo jakobinka, mus kisle smetane, pirej rdeče pese, potem bo file divjega brancina v listnatem testu, za glavno bo goveji file z gosjimi jetri, omaka madeje, potem pred sladico bomo postregali pomedan bele sir s pirejem hruške in za sladico mus bele čokolade z malinovim sorbetom. Bi pa posebej izpostavil čas francoske kulinarike, ki bo v Maksim Majkatu, v času od 16. do 23.
kjer bojo prezentirani različni siri, različne tarine, tako da je to. Pozdrav vsem skupaj. Moje ime je Blaž Švigar, prihajam iz restauracije Kult 316. Ta restauracija deluje v okviru Višje strokovne šole Biotehniškega izobraževalnega centra Ljubljana. Torej vse naše dejavnosti so usmerjene v izobraževalni proces študentov in pa vse življenjsko učenje, se pravi tako študentov kot nas vseh zaposlenih. 21. marca vam bomo predstavili nekaj tradicionalnih oziroma tipičnih francoskih jedi in jih pripravili na svoj način. Začeli bomo s pozdravom iz kuhinje, namaz limenega brancina in limonino marmelado. Nadaljevali bomo z barigulom mlade zelenjave v ribi omaki, aromatizirani z vaniljo. Za glavno jed bomo pripravili nekakšno variacijo tradicionalne jedi moj frit, torej dagen z ocvrtim krompirjem. Za sirov krožnik smo izbrali samo slovenske sire, kmetijo Orešnik in kmetijo Poslotnik. Zaključili bomo pa z klasično limonino pito in pa sorbet in velje. Vous voyez, comme dans tous les autres restaurants, comme chez Strelec, on voit bien la réinterprétation à la slovène et avec des produits lieux de la gastronomie française. Vous êtes assuré? C'est pas grave, c'est pas grave. Dobar dan vse skupaj. Jaz sem Filip Matjaž, prihajam iz hotela restauracija Tomi v Portorožu. Sem sicer kuhar tam, smo tak manjši hotel, imamo je v družinski tradiciji, jaz sem že 5. generacija. In za ta projekt, za sodelovanje smo se odločili, ker želimo neke nove izzive, da gremo malo iz naših okvirjev in poskusimo kakšne nove poti. In tako za meni smo se izbrali bolj usmerjeno v morsko hrano, saj smo z obale in nikakor nismo pa pozabili tudi na istelske surovine, tako da smo tudi lokalnost nekako vključili. Začeli bomo s pozdravljanjem iz kuhnje, bomo postregli z dondolami pečenimi v aromatizirani črni soli, nadaljevali bomo z tatarjem ciplja, z musom mascarpone v oboju želeja štort, to so istrske oljke, in pol bojo bruskete z oljčno tapinado, paradižnikov konfit in sorbet bazilike. Nato bo glavna jed, smo se odločili za morskega lista, kuhanega z limetinimi listi, z sufle dagen, nadevan krompir z ragujen dagen in drobtinami zelene in pa peno zelene. In pa poleg še francoskih sirov, ki jih bomo ponujali, bo tudi sladica, je pa mus bele čokolade s kočo jagodno sredico, jagodni sladoled, jagodna omaka, limetin sirup in testo z oreščki. Merci beaucoup. On voit bien la diversité de la gastronomie slovène, qui peut être une gastronomie de type alpin ou complètement méditerranéenne, exactement comme en France. Hvala lepa za to predstavitev in že do sedaj po teh predstavitvah vidimo, kako je lahko slovenska kuhinja raznolika. Od Alp do morja se ta različne jedi, različni tipi kuhanja prepletajo. Dobar dan, Matjaž Erzar je moje ime, prihajam iz gostilne Parmatičko iz Kranja. Za ta projekt smo se odločili zato, da nekaj mesto Kranj, ki kulinarično izumira, da prepiramo kaj novega. Odločil sem se za jedilnik, torej sem lastnik in tudi kuhar. Odločil sem se za jedilnik takle. Pozdrav iz kuhinje imamo dal eno salamo, ki smo jo zalili v Kraški jami. Naslednji krožnik bo iz sosedovega vrta, iz naših vrtov, iz travnika, ena taka solata. Naslednja bo ena juha, regradov juha, upam, da bo tudi regradovi cvetovi. Naslednji krožnik je smuč, okrog hrane je par takih večjih jezer,
ker je ta sladkovodna riba. Potem bo krožnik gamsove krače, ne. To sem tudi že enkrat enim Francozom delal parkrat, no pa sem bil zadovoljen. Nekaj posebenega. Krožnik francoskih sirov in sirov jamarjev tudi, ne, 2 vrste sira jamar in pa sladica, ena hruška pitolalka, ki je zelo izumira, pa jo probamo malo nazaj oživeti. Mi smo se odločili za ta projekt, ker imamo zelo ambiciozno kuhinjo, imamo zelo mlade, dobre kuharje in bi radi na temu sodelovali. Si štejemo zelo veliko čas, da smo danes lahko tukaj. Začeli bomo z zelo bogatim pozdravom in šampanjcom. Pozdrav bo pašteta gosjih jeter s pomarančnim želejem, konfitirana račja bedra s kandiranim paradižnikom in jakobove poklovače s kumaro in koromačem. Potem bomo nadaljevali s tatarom ostrik na timijanovi emulziji, marinirani gamberi z limonino lupino in vodno krešo in grahovo kremo z limonino travo. Za glavno jed smo se odločili za pečene golobje parsi s pečeno mlado peso in repo, pire peteršiljeve korenine, golobovo redukcijo z mavrahi in zeliščno olje. Mi bomo na temu ponudili samo francoske sire, nekatere s kutinovo marmelado, nekatere s pepelom in nekatere z žajblovim medom. Za sladico smo se odločili za hruškovo krostato z vaniljevo meringo, ajdovim drobljencem, čežano pečenih hrušk in vaniljevo omako. Ce qui est bien avec le slovène culinaire, c'est qu'il y a tellement de mots d'origine française qu'on a l'impression de comprendre très bien le slovène. Ugotavljam, da v tem strokovnem besedišču slovenskem, ki se nanaša na kuhanje, gastronomijo, je ogromno, je veliko francoskih besed in polovico razumem. Lepo pozdravljeni, tudi v mojem imenu sem Mateja Skomina, predstavnica gostilne pri Lojzetu, dvorec Zemono, Vipavska dolina, in prihajam v imenu kuharja Tomaža Kavčiča, ki se opravičuje za službo na Cotu in v tujini. Tako da tudi nam je bilo v čast in smo bili zelo veseli povabila na letošnji dogodek, tako da se letos že drugič udeležujemo tega dogodka. Smo pa tudi mi pripravili neko kombinacijo francoskih jedi z našo tradicijo. Seveda vse jedi bodo spremljane z izbranimi francoskimi vini in šampanjci. Tako da kot pozdrav iz kuhinje smo pripravili oziroma bomo pripravili gosja jetra, servirana s kruhom, suhim sadjem, zvečenim testom v obliki nitk in svežim jabolkom. Potem za hladno predjed bomo pripravili panceto, kuhano na nizki temperaturi s prilogo ratatouille. Kot meso oziroma glavno jed bomo pripravili s koščičeno divjo raco, dimljeno pred gosti. Potem smo se tudi mi odločili in tako za francoski kot za naš vipavski sir, in sicer bomo predstavili kozji sir iz Provence in vipavski sir staran v slami, ki je tudi ena taka posebnost pri nas. Za sladico bomo pa naše goste predstavili toplo čokoladno tortico s kremo iz likerja Grenadine. Excellent. Plus en plus fin. Vedno bolj sem lačen, ko smo slišali. Lep pozdrav. Jaz bi se najprej želel opravičiti za našo zamudo. Nažalost pač nam ni dalo, da bi prišli prej. Moje ime je Anže, sem s hotela Vandar, smo en mali butični hotel v Stari Ljubljani. Lahko se pohvalim, da ima eno boljših restauracij v Ljubljani, sploh hotelskih. Naš meni je pripravil naš šef kuhnje, ki je francoz, tako da v bistvu večina stvari je, izvora materialov je francoskih. Začeli bomo z enim pozdravom iz kuhnje, ki je zaenkrat še skrivnost. Potem začnemo s šartrusom, to je tako kot neka zloženka po slovensko, z piščančjih jeter, s kolerabo, pa s tako bežno zelenjavo, malo glazirano sladkim vinom. Potem naprej je opcija izbora med glavnimi jedmi, in sicer ali brancin, zavito liste čemaža, glede na to, da je že pomlad in čemaž že raste, bo to ena taka fajn zadevca. Alternativa temu je jagnjček, pečeno pečici s timijanom, seveda zelišči, tako zelo francosko, z hrustljavim krompečkom. Vmes bomo dali malo sera, šef se odločil za francoski ser, Chantal, to je en zelo poseben, če gospod pozna, s katerim sem posredoval kruh iz orehi, polnozrnat kruh in malo sladkega vina. Sladica pa bo šarlota, spet klasična francoska sladica, razstavljena, tokrat ne v klasični obliki. Spremljajo seveda vse jedi francoska vina, od šampanjca, nekaj burgundskih vin in tudi seveda sotere na koncu. Merci beaucoup. Najlepša hvala. Le Vendeur, c'est une belle histoire franco-slovène d'ailleurs, puisque le chef, comme vous l'avez compris, est français et
marié à une Slovène. C'est la quintessence de la fusion culinaire entre la France et la Slovénie. Hvala lepa za to predstavitev. Rand bi še izpostavil, tako kot ste omenili, Vandar je ena taka kombinacija slovensko-francoske zgodbe, namreč imate francoskega kuharja, ki kuha v vaši restauraciji. Je poročen Slovenko? Poročen je Slovenko. Tako. Spostavili ste se v Avstraliji, kar je sploh posebnost, tako da je... Benjamin. Il y a 2 jours sur CNN, une journaliste de CNN présentait la crise des migrants dans les Balkans occidentaux, avec en dessous la fermeture de la frontière de l'Australie. Ta zgodba z Avstralijo je zanimiva, mogoče ste videli ta posnetek na Facebooku kroži. Na CNN-u so bila pač poročila in novinarka njihova je podnapis na tej najavi je bil, da Avstralija zapira meje s Slovenijo. Évidemment, Australia et Austria, c'est presque pareil. Mogoče se podobno sliši Avstrija, Avstralija, ampak ni ravno ista stvar. Mais Dieu soit loué, aujourd'hui ici, on n'a que des journalistes sérieux. Še dobro, da imamo danes z nami resne novinarje, ki poznajo svojo tematiko. Tous les chefs se sont exprimés. Vsi kuharski mojstri ste povedali, ste predstavili svoje meni, Sof, Mana in Tapson. Ah, bon, mais Mana participe aussi. Je še ena restauracija, ki sodeluje, to je restauracija Mana, se opravičuje, žal se niso mogli predstavniki udeležiti naše tiskovke. Ce qui veut dire que nous avons 12 restaurants participants en Slovénie, ce qui, je pense, cette année encore, constituera sans doute un record du monde. Tudi letos, tako kot lani, bo v tem projektu skupaj sodelovalo 12 slovenskih restauracij. Če se malo poigramo z številkami, je to svetovni rekord na prebivalca, glede na to, koliko nas je Slovencev. La gastronomie est une passion française, mais aussi une passion slovène. Kot veste, je gastronomija slovenska in francoska strast. To se pravi, oba naroda si delimo to. Je voudrais aussi aujourd'hui saluer les représentants des établissements scolaires qui ont bien voulu rejoindre notre opération. Ob tej priliki pa bi rad pozdravil tudi predstavnike različnih šol, ki bodo na svoj način sodelovali v tem projektu Good France. C'est très important parce qu'il faut commencer à éduquer le goût et la culture des enfants aussitôt que possible. Zdi se mi, da je ta odločitev pravilna, ker vse veste, kako v pedagoškem delu okus in zanimanje za določeno stvar je treba oblikovati že pri mladih letih, tako da gastronomija tudi spada v te interesna področja. Et je voudrais inviter le directeur de l'Institut français à présenter les activités qui encadreront en quelque sorte l'opération Good France. No in zato vabim, da besedo prevzame gospod Goster, direktor francoskega inštituta, ki vam bo predstavil te dejavnosti, ki bodo realizirane skupaj s šolami. Merci, monsieur l'ambassadeur. Hvala lepa, gospod veleposlanik. D'abord vous dire que vous êtes dans un endroit dont la mission est de donner à voir l'image de la France, pays des arts, de la culture et du bien vivre. Rad bi vas opomnil, nahajamo se v prostoru inštituta, katerega namen je, da širi francosko kulturo, francoski način življenja in druga področja. Donc de ce fait, la gastronomie est une partie essentielle du bien vivre. Il est normal que nous participions à ce championnat du monde. No in kot veste, je gastronomija tudi predstavljena na način francoskega življenja, če želite, in zdelo se mi je povsem samoumevno, da tudi mi sodelujemo v tem svetovnem kulinaričnem prvenstvu. Alors, notre idée était d'organiser des partenariats avec des établissements scolaires d'envergure à Ljubljana. No in naš namen, naš cilj je bil, da bi sodelovanje vzpostavilo, oziroma da bi sodelovanje privabila tudi take eminentne, pomembne šolske ustanove, ki se nahajajo v Ljubljani. Qui est en mesure de préparer les plats. Qui sont sposobni, qui znajo pripraviti jedi. Pour les élèves. Et qui bodo degustirali, oziroma okušali njihovi učenci. Alors plusieurs établissements ont répondu à l'appel et comme monsieur le dire, je salue leur directeur.
No, več šol se je odzvalo temu našemu povabilu, tako kot je omenil gospod veleposlanik, pozdravljam njihove ravnatelje. Et permettez-moi de commencer par l'école française de Ljubljana, Dovolite mi, da začnem s francosko mednarodno šolo, qui se trouve dans le sud de la ville, comme vous savez. Ki se nahaja na jugu dela mesta. To ne velja samo za starše in učence, ki obiskujejo to šolo. Brezplačne delavnice so torej odprte širši javnosti. Ta dogodek bo 21. marca s pričetkom ob 16. Ob 16. uri na naslovu trg ulica Krajgerja 2. Autre établissement d'excellence en ville, l'école primaire Daniela Kumar, dont je salue Madame la directrice, Madame Mojca Mihelič. Med nami pozdravljam tudi gospod Mojco Mihelič, ki je ravnateljica osnovne šole Daniele Kumar, ki tudi sodeluje v tem projektu. Qui organisera le 21 mars deux actions. Tudi oni bodo na isti dan, to se pravi 21. marca, pripravili dva dogodka. Un déjeuner français à la cantine de l'établissement, avec un menu affiché en français. Učenci, ki obiskujejo to šolo, bodo na tisti dan deležni francoskega kosila v njihovi kuharji te šole bodo pripravili to francosko kosilo. Meni kosila bo izobešen, predstavljen v francoskem jeziku. Et pour les élèves étudiant le français dans cet établissement, un atelier sur le menu du jour, les saveurs et les spécialités culinaires des régions françaises. No in učenci te šole, ki se učijo francoskega jezika, bodo pa na tisti dan malo se učili besedišče na temo francoskih menijev, specialitet. Veleposlanik gost v srednji šoli za turizem in gostinstvo v Ljubljani. Il sera l'invité d'un déjeuner français, monsieur l'ambassadeur. Bo gost na kosilu. Avec tous les élèves. Skupaj z dijaki te šole. Very simple, you just mix and you mix, you put in a big dish. you forget it, not too long, but you forget. And you can cut squares. No, I